Predstavil vam bom vozilo Ford Focus, letnik izdelave 2016, 115 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, prema nekaj malih znakov površinske korozije, nič hujšega. Vzmete blažilnik pa v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema nekaj malih znakov površinske korozije. Vzmete blažilnik pa odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, te brez korozije. Zaščita podvozja, na levi, te na desni strani, vse brez poškodb. Ponjava pod motorjem, pa ima nekaj manjših praskic. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, te razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, te razmetenje, vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika rating 2020, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj oziroma zadaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2020, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika rating 2020, 7 mm profila.